Zveza koroških partizanov, ne, kot v Sloveniji tudi za stopništvo v preteklosti bilo razvito, postavljeno kot, kot zastopnih borcev. Ne. Nimamo zdaj več borcev, ne. Zdaj se brigamo, na eni strani se brigamo zdaj za 57, čez 60 spomenikov, in na drugi strani zdaj vidimo tudi zmeraj spet, a zmeraj bolj, se povežujemo mednarodnem kontekstu, tudi na avstrijski ravni, ko različne akcije tudi deloma uspešno izpeljemo, kot na primer to pripoved teh ustaških shodov v Pliberku. Tako naše delo se zdaj zmeraj bolj razvija v antifašistično delo. Ven, od zgodovine ven se je upor v železni kapli začelo, ne, z znamenitimi tremi gospodom Gašpar Prušnik, potem Johan in Lenart, ki je tudi narodni heroj. Ne, tu se je začelo v bistvu s tem, za izselitev koroških Slovencev. Ne. Aprila 42, lansko leto smo 80-letnico imeli v spominu na izseljenstvo in tam se je v bistvu začel upor. Ne. Ko so domov prišli vojaki, ne, iz Wehrmachta in so videli, da ni več domače duše na kmetiji in so potem se pridružili upor. Vendar te trije gospodje so začeli organizirati upor v železni kapli, ki je seveda potem zelo hitro potem tudi rastel preko kapliških mej in grab. Ne. Kot rečeno, ne, Zveza koroških partizanov je bila ustanovljena kot borčevska organizacija, ki je podprla bivše borce predvsem na socialni ravni. Ne. Politične zadeve je več ali manj ZSO prevzela, ne, kot direktna naslednica UFJ-ja. Sami partizani, ne, so preobrat oziroma konec druge svetovne vojne seveda z veseljem pričakali in obeležili, vendar na žalost z zasedbo potem Angležev, ne, se je pa v bistvu vzdušje zelo slabšalo, ker vsak od teh glavnih borcev, ne, Koletnik, ne, tudi Gašpar Prušnik, ne, je bil dvakrat zaprt, Koletnik, vsi ti glavni uporniki so od Angležev bili večkrat zaprti, ne, ker so hoteli uveljaviti pravice, za katere so se borili med drugo svetovno vojno. Ne. Ker to je v bistvu glavna zadeva bilo, vsi borci oziroma partizani so se borili za te pravice, ki jih v bistvu Koroška in Avstrija od plebiscita, ko so bili obljubljeni, niso uresničili oziroma niso bili uveljavljeni in zato so se tudi borili med drugo svetovno vojno. Ne. Ja, zelo dvorezno. Na eni strani, ne, vemo, da je Avstrija se pogajala potem za ADP, ne, za avstrijsko državno pogodbo, ne, ki jo je tudi leto 1955 dobila. Člen 7 je tudi znan. Ne. Obstaja ena zelo zanimiva, obstaja ena spomenica iz leta 1955, tik po podpisu avstrijske državne pogodbe, ne, ko so tedanje slovenske organizacije ZSO in NSKS skupno dalo spomenice in avstrijski vladi poslali, kako rešiti najbolj člen 7. Ne. In če zdaj to povzamem, ne, je res dejansko žalostno, ne, ker do danes nismo dobili odgovora, ne, na to spomenico vezano na člen 7. V bistvu se še zmeraj borimo za te
za te zajamčene, načeloma zajamčene zakone oziroma za ta člen 7, ne, vse, kar noto piše, krajevne table, ne, imamo to 2011, imamo neki kompromis, ne, pa vemo, ne, je ta kompromis je nažalost tudi pod gotovim pritiskom bil, ne, ker če se zdaj pogovarjaš s tistimi, ki so se pogajali, ne, je bilo rečeno, ne, mi smo v tistem obdobju 2011 tudi eno težavo imeli, ne, naša slovenska glasbena šola je imela v tistem obdobju en dolg od 500 tisoč evrov, ne, to so naši pravili. Namesto bi to država in dežela rešila, ne, so to pa povezali. Se pravi, ADP, oziroma te krajevni napisi, ne, so tudi pod nekoliko pritisko prišli. Tako so vsaj tisti ljudje, ki so se pogajali tam, to meni povedali. Ne. In tako, da sem res zelo kritičen, kar se tega tiče, da 2011 še zmeri tale kompromis, ki ga zdaj vsi tako slavijo in je tako super, ne, ko smo nekaj tabel več dobili, ne, ker če nazaj pomislimo 72. leta, ko je ta pogrom na dvojezične table bil, ne, za 20-odstotnem deležem, ko je mogla v vasi, oziroma so domačini, 20% domačine mogla slovensko znati, ne, je avstrijsko ustavno sodišče je ugotovila 10%, ne, kompromis je dobil 17,5, ne. Zanimivo, ne? In da izvajajo istočasno pritisk, če ne pride do rešitve, ne? Bo pa posebno vrednost, da slovenska glasbena šola težave dobila, to se mi ne fjazni. Jaz mislim, da imamo zelo pomembno vlogo, ne, to znanje v uporu, ne, mi vemo, sicer mi, koroški Slovenci, vemo, ne, da je ta upor Avstriji spet dalo samostojnost, ne, ker to je v Moskovski deklaraciji od 1943 jasno povedano, ne, vendar smo to tudi v našimi lastnimi vrstami deloma pozabili, ne. Da je v bistvu ta upor bil utemeljen, priznan. Ne? Deloma se imamo mi se sami našimi lastnimi ljudmi se naj bi upravičevali, ne uvidim zakaj. Ne? Ta upor je bil utemeljen v širšem evropskem svetovnem kontekstu. Ne? In našo zdajšnjo delo je dejansko, ne, da z našim muzeju, ne, pri Peržmanu, ko je ta sicer ta pokol 25. aprila 1945, ko velja kot najhujši pokol na nemških tleh druge svetovne vojne, ne? Da to naprej damo in na drugi strani tudi ta antifašistično izvačilo se naprej da. Jaz sem veliko na poti v Avstriji, ne? Imam veliko strank v Avstriji in se ob robu zmeri spet tudi jasno prideš po stik tudi s politiko in potem seveda pozanimam, kakšno ima Avstrija za noznanje o tem. In v resnici se nič ne ve o tem. Ne? In to je res eno sicer ogromno delo, da bi to na avstrijsko ravno spravili. Mislim pa, da je čas res že skrajni, ne? Da bi to izročilo tudi nekako na avstrijsko ravno spravili. To je dejansko ena težka reč, ker moramo priznati, slovenska manjšina na avstrijskem Koroškem, niti na avstrijskem Koroškem, nimamo medijalne prezentnosti. Ne? Mi imamo naše časnike, mi imamo naše radio in televizijske oddaje, vendar, če te glavne medije od nemške Koroške, če tako smem to deliti, ne? Tam pa nimamo prostora. Ne? In tudi v avstrijski javnosti, jaz se spomnim zdaj, to avstrijsko ustavno sodišče, te dvojezične table, to
v bistvu ugotovila, ne, z tem 10%, tu je dolgo časa bilo v avstrijskih medijih, ampak potem nič več. Ne. Naša zadeva je dejansko, mi imamo se povezati, ne, nadregionalno, ne, tudi internacionalno, tako da je taka zadeva, kot smo zdaj v Strasburgu, v Evropskem parlamentu, da skupno za Zvezo borcev nastopamo, je odlična zadeva. Ne.